Hola, oj, živijo. Evo, imam eno obvestilo za vse Slovence, da sem danes sklenil, da se pridružim kranjski vardi 4. listopada 1919 in tudi Luna je danes se pridružila z mano v kranjski vardi. Zakaj pa? Razlog je ta, da smo Slovenci zelo ogroženi in da prihajajo Sorosovi plačanci pod pretvezo migrantov čez naše meje in je treba zaščititi Slovenke, najprej Slovenke in Slovence, zato da bo šel rod naprej. No, tako da veste. In seveda pozdravljam vojvodo Ivana Kastigarja. Lep pozdrav.